Včeraj sva prispela tukaj do Guadalupa, v bistvu tlu so eni 3 otočki tukaj. Ja, tamle dol je Timi, Sidran. Medva imava pa danes pohod. Greva tale za mano gor. Tamle gor je ena razgledna točka, nekaj čez 300 metrov nadmorske višine. Prijavila se še nisva, ker nimava interneta, ne lovi, pa ne veva točno, kje si za prijaviti, se bo potem, ko bo šla nazaj dol. Popoldne. Drugače bo pa kar naporno. Vroče je, sonce žge, edino kar je dobro, da malo pihla. Bo šlo. Natalija si je preobula, da bo lažje premagala ta klanec. Je kar, če bi šel s kolesem, bi imel kar po moje veliko težav, tale gor. Je kar več kot 10%, sigurno. V glavno, 300 metrov greva zdaj v hrib. Mislim, da bo še kar naporna do vrha. Sem prišla do prvega ovinka, pa je že malo tako, 300 metrov. Ne vem, kje to piše. 300 metrov nadmorske višine, ne? Več 2 km pa pol. V glavno, tukaj dol je ograja, tako da puščajo skiroje, mislim, skuterje, pa te električne kolesa in grejo potem peš gor. 2 km pa pol hrib. 2 km pa pol hrib, ja. 10% glanc. Vsak dan dvakrat, pa bo. Na zdravje. Če dalje lepši razgledi so, po moje nismo še na polne. V zadju se vidi pa otok Guadalupe. Smo manj pihali, včeraj je pihalo, ko smo prihajali do 47 vozilo sunki, tako da tudi na motoru te valove ne grejo več kot 2 vozila. Tako da zdaj bo 1-2 dni kar tukaj. Zdaj sem pa čisto po kolesarsko naredil en skok in sem ušel za sledovalki. Ne zdrži mojega tempa. Se bi povedal, kam se vzpenjeva, pa na katerem otoku smo. Ampak tele francoska imena pa izrazi mi pa ne grejo, da bi izgovoril. Tako da visok hrib na lepem otoku. Evo, tukaj se vidi pa Atlantik. Tam dol se pa vidi športno letališče, manjše je. Tako da zanimivo, med kakšnimi hribčki najdejo nekaj metrov ravnine. Da so pa šla nekje do pol hriba. Evo, tole je stran, ki gleda na Atlantik. Fajn piha. Evo, lepe plaže, tam dol je sidrišče, medva malo za tem hribom zadaj, na sliku. Drugače pa kar fajn piha. Tako da ne bo za drono danes puščati. Ne? Nekaj boš? Piha. Prihajava v zadnji del po moje poti. Serpentine se še kar nadaljujejo. Polno kozic je tlele noter po teh hribu. Razgled je fenomenalen. Ampak mogoče sva pa šele na polno. V glavno je kar vzpon. Natalija je dobila mojega Garmina, da si spremlja puls, pa si ne upa pogledati. Bomo potem pogledala na koncu, koliko je imela. Kakšno rastlinje. Če dalje bolj všeč mi je, čeprav je kar klanc res. Če dalje ožje bolj zaraščeno je, ampak ko me čakam, da pridem na vrh. Natalija tamle počasno nekje diha, prihaja. Gremo pa v ta stolp, ne vem, če se da gor pride, če so drugi prišli, bom tudi jaz verjetno. Glavno. Malo nizko.
Med da se vračajo v dolino. Malo se je povlačno, pihla, tako da ni neke vročine. Ne, prav paši. Ja. In kakšen se ti je zdaj vzpon pa razgled? Vzpon je bil krut, A pa razgled je bil pa čudovit. Res ful dobro. Čeprav so se mogla kar malo namatrati. Glih v največjem soncu, ki je pripekalo, ampak nič hudega. Sem imela res lep pogled. Sva lahko lepe slike pa posnetke naredila. Zdaj pa itak, ne vem, če se živi tam pred nama, direkt je nevihta. Tako da po moje bo kmalu vso to opremo, ki jo imam za vratom, pospravila v tale nepremačljiv rozak. Pa naj bo še malo svežilo. Jadrnico nam bo malo pralo, tako da super bi bilo, če bi ene 3 minute lilo kot iz škafa. Končno smo najdli malo senčke, malo prepiha, da nama ni vroče, edino manjka nama zale voda. Toliko malo s sabo, še kakšne 2 deci je čist topla, tako da nama jih ne paše, ampak tako da izgleda pa ta plaža zdaj. Na drugi strani sicer je na veter bolj obrnjena, ampak za skopati bo važno pa, da takole uživamo v senčku. Ura kaže, da smo danes naredila 14 km. Bila smo na vrh tistega hriba, po pol otoka smo prehodila, tako da smo utrujena, greva nazaj počivati, jutri pa nadaljujeva še drug del otoka. Tako da se pa kajt zapne v jamor. Je tudi že strnjen. Danes smo se v Cyber kafeju prijavila, zdaj pa greva na drug konec otoka, kot včeraj, na eno plažo. Malo da vidimo, kaj se dogaja po otoku. Zdaj sva prispela na to plažo, je lepa. Zdaj bomo pa probala tamle čez. Popasa nekje malo več greš v vodo in ti lahko prideš na tiste otoček čez. Tukaj le čez že ne bo šlo. Ravno lahko ni čez prideti, ampak bova uspela. Ti boš, jaz pa ne vem, če. Poplavala. Še malo, evo, se že dviguje. Uspelo nama bo. Gledaj, nekaj so ježki notek. Sicer sem obut, ampak kaj počas, zdaj se bo pa itak dvignilo. Tle, ker se valovi delajo, pomeni, da je litva voda. Tako da v bistvu sva čestna. Evo, to še nisem delal. Dobra stvar tle na hribih, ker je vsaj topla voda. Tako da če se zmočiš, ni težav, da je kakšna ledena voda, ni težko noter iti. Voda ima tam 28 stopinj, tako da vrhunsko. Če kdo misli, da od zunaj ni valov, so tudi vetra je dost. Med 20 in 30 vozili normalno. Včasih pa tudi več. Zdaj, ko smo prehajali čez, smo imeli maksimum 47 sunek tudi, tako da vetra nikoli ne zmanjka, niti valov.
Moram reči, da v zadnje čase nekaj veliko planinarva, pa plezam, tako da očitno, glede na to, da občasno tudi športno plezam po naravni steni, očitno primanjkuje tudi to. Ampak to je vseeno posebno doživetje, ko si takole v neznanem teritoriju, morje, lepo je. Ampak ko se vrnem domov, pa tudi še nekakšen štrik skočim, kakšno steno. Natalija gre čez. Pa je leglen. Zadnje dni se takole guncava, tako da je kar nemerno. Se vidi tudi na sosednji jadrnici, kako se gunca. Tako da ni glih prijetno biti na jadrnici na sidru. To so večinoma časa kar na kopnu. Danes se vzpenjava na Fort Napoleon. Fort Napoleon, ja. Ta hrib je malo nižji kot on na oni strani, nekaj čez 300, visok pa je 100. Zdaj bomo pa pogledali si tole obzidje. Tukaj bi pa res težko jih napol do kogarkoli, glede na to, da je okoli nakoli takole obzidje, pa še ta globoki jarek. Da se prijeti noter sem čez tisti vhod, ki je dvižni most. Sva prišla do gor, ampak se je 5 minut nazaj zaprlo, imajo samo 3 ure na dan odprto, tako da nama ni uspelo zdaj noter priti. Če pa lepo očuvana obzidje, prijetno je tudi noter lepo.
ampak danes žal nama ne bo uspelo. Mogoče se vrneva v naslednjem mesecu, glede na to, da bova zdaj tukaj okoli Guadeloupe kar nekaj tednov, ko bomo imela nekaj gostov. Mogoče se vrneva, pa takrat raziščeva še notranjost. Evo, naj so že 3krat zdajle prišli kontrolirati. Se ne vem, kaj so sploh kapetanija, policija, carina. Smo mogli povedati, s kje sva, papir pokazati, da so prijavljena. Tako da sprašvali so, koliko časa smo tukaj, koliko časa bova, take zadeve. So pa tle nekje v zadnji zdaj. Noče mi glih snema tudi zunaj, da ne bodo kaj komplicirali brez veze. Glavno prva kontrola zdaj tukaj, kar sem štartal s potovanjem po svetu. So prišli nazaj, 1 uro so bili tle na jadrnici, vse so pregledali papirje, popisali, pregledali so celo jadrnico, vse kabine, vse prostorčke, tako da nisem nič najdel. Mislim, se nimajo kaj tazga najdeti, tako da zdaj podhajajo. Tole je zapisnik, ki so ga naredili, da so nas kontrolirali. Sicer se nič kaj dosti ne vidi. Če bi bilo kaj narobe, bi že zvedel, kakšnih časopisov. Se itak nimajo nič prepovedanega. Mava samo preveč školjk. V glavnem za školjke tako, se pravi, ena za mojega tima, ena zame, ena za Natalijo in to je to. Tako da ne sprašujte me več o školjkah, zaradi te kontrole pač že zdaj bi lahko kazen dobila, ker sem rekel, da bo pač dala nazaj v morje. Tako da 3 školjke imamo lahko. Vprašanje, kako je sicer po drugih državah, ampak tukaj na tem področju so lahko samo 3. Tako da pregled je zdaj končan. Jaz se hotel danes, zadnji dan smo tukaj v mestu zvečer. Zdaj je sonce pa že tik tam za obzorjem, tako da so bili kar kakšno urco tukaj, so imeli kar fajn pregled. Imela so par takih stvari, recimo kot je vakuumirana moka, sladkor in podobno. Normalno, točno sem vedel, da ko bo to našel, da bodo pomislili na drogo, da sem jim pa mogel vse razložiti, pa mašinco pokazati za vakuumiranje, da to malo samo pač zaradi zaščite, manjše pakunge, da pač ne pride do vlaga zraven, da živali ne pridejo, kakšne moli ali pa kaj. Tako da ni bilo pol težav. Tako da to je najin prvi pregled zdaj tukaj na Karibih in nasploh. To je to, zdaj greva pa res probati ujeti še tole mesto, dokler ni še čist tema.